na Istice Europske komisije, se zanima me kakšne su razlike te u vodenju gospoda Tumina u primarjavi onoga, kakšne razlike su najveće? To vprašanje me spominja na vprašanje, ki ga včasih kdo postavi otroku, koga ima rajši, ali mamo ali očeta. Pravilen odgovor je oba. No, zdaj pa resno k odgovoru. Oba, tako gospa Ljudmila Novak, kot tudi magister Matej Tonin, oba sta v svojem času ne samo optimalna, sta maksimalna. In oba sta v svojem času naredila maksimum za razvoj krščanske demokracije v Sloveniji. Je mogoče še, če treba konkretno volitva, nekatere javnomnenjske predstave kažejo za bojen stolček, druge kažejo, da se bojen stolček, da bo Nova Slovenija ostala brez. Kaj ti napovedujete? Mi napovedujemo najmanj dva stolčka v Evropskem parlamentu. Boste to tudi vi? Volivci bodo o tem odločali. Super, hvala. Hvala tudi vam. Špicen kandidati so bili do zdaj vedno nekako tisti v igri, ne? Mogoče zadnje čase niti ne več tako. Pa me zanima po vašem mnenju, ali je morda čas, da Evropsko komisijo prevzame ženska in kdo ne odloči, kdo bo predsednik komisije, ali ne to še vedno bo parlament, ali ne bojo to voditelji držav članic? Jaz sem sicer naklonjena ženskem vodstvu, ampak tokrat smo že podprli Manfreda Webra za našega špicen kandidata. Poznam ga tudi osebno, vem, da je človek dialoga, vizije, konzervativnih vrednot in naprednih misli. Zato verjamem, da je lahko dober predsednik komisije in verjamem, da bo tudi Evropska ljudska stranka zmagala. Seveda so pa tudi druge funkcije in čas bi že bil, da bi pa predsedništvo Evropskega parlamenta sprejela oziroma dobila ženska. Mislim, da je samo še ena ženska vlada zdaj predsednica. V Slovenskem parlamentu pa še nobena. Če lahko v stavku dveh opišete, kakšno unijo, kaj naj bo unija, ker vemo, marsikdo danes misli, da je izgubila tisti svoj prvotni pomen. Naj bo unija vrednot, zaradi katerih in iz katerih je nastala. Naj povezuje ljudi, naj prisluhne ljudem in se odziva na njihove probleme. Evropa mora biti tudi povezana, ker ne samo, da je dovolj notranjih težav, ki jih je potrebno rešiti, ampak je tudi tekmec v globalnem svetu in zato je še posebej pomembno, da je tukaj Evropa povezana in tudi, da zagotovi varnost. Samo to zadnje vprašanje, še glede na vso to veliko birokracijo, ki je v Bruslju, tudi poslancev vas je ogromno, koliko mislite, da lahko vaš glas promovira, da tako rečem, interese Slovenije? Vsak poslanec ima sicer samo en glas. Da se pa veliko narediti v okviru politične skupine, če imaš dobre argumente, ti prisluhnejo, če imaš kot poslanec neko težo, če ti ljudje zaupajo, lahko marsikaj drugače predstaviš, lahko tudi promoviraš Slovenijo ali pa se zavzameš za tisto, kar se direktno tiče Slovenije. Sama sem že v tistem prvem mandatu to ves čas počela. Pomembno je, da si pridobiš tudi krog prijateljev, poslancev, ki ti zaupajo, potem se pa da pravzaprav marsikaj narediti. Hvala lepa. Prosim. Kako bi kot isto bi rekel človek, ki je že več kot 30 let v politiki, ocenjujete, kakšen bo po vašem rezultat oziroma kako se bo razmerje sil na teh evropskih volitvah razdelilo po vašem? Ja, rezultat je v tej situaciji precej nepredvidljiv. Jaz mislim, da lahko pomladna stran ponovi rezultat, precej odvisno tega, kje se bodo pojavili ostanki. Mi smo imeli nekoč 16,5, pa smo dobili enega, drugi čisti, iste procente smo dobili dva, ne? Pa tudi seveda odvisno od udeležbe. Ne? Kako pa ocenjujete zdaj te odnose med pomladno stranjo, zdaj SNS pa SDS so šli skupno listo, Nova Slovenija je šla tokrat posebej, bilo je nekaj, bistvo bi rekel, nekaj ostrih puščic sem in tam. Ja, v kampanji se pojavijo kakšne puščice,
ampak mislim, da nam gre v osnovi za iste politične cilje. Mi želimo slovensko barvo v Bruslju. Mislim, da smo si precej blizu, kar zadeva varnosti. Jaz sam zelo poudarjam zdravje kot prvo zadevo, prvo prioriteto, ker je podcenjeno. Tako da mislim, da bo po 26. maju bo lažje. Mogoče še zdaj, kakšen je vaš, bi rekel, vtis kot vse te kampanje za evropske volitve niso še končane, kampanje, ampak vendarle imate nek, bi rekel, neko razmišljanje, kako se izgledajo te evropske volitve. Jaz sem občutek, da se in mediji in volivci premalo zavedajo, da pravzaprav ne glasujemo za stranke, ampak se volivci odločajo, seveda vsak po svojih političnih preferencah, o tem, katerih 8 poslancev iz Slovenije bi Slovenijo najboljše zastopale po naslednjih 5 letih, ki bodo zahtevna na evropskem nivoju, gotovo tudi na slovenskem nivoju prav tako. Časi so komplicirani, zahtevni, cel kup nekih kriz se odpira, cel kup različnih možnosti za prihodnost. Ne gre toliko za to, kot pravim, katera stranka, ampak katerih 8, kaj ti z Dream Team, ki bi Slovenijo najboljše v tem primeru zastopil in branil pravzaprav tudi slovenske, dejansko slovenske interese. Se pravi, vi, če vas prav razumem, je zelo pomembno, da teh 8 ljudi bo tudi, če bo, ko bo potrebno, enotno zastopalo državo. Jaz ne vem, zdaj, včasih se to enotnost predstavljajo tako, da recimo tisto, kar levica reče, je treba enotno predstavljati, tisto, kar pa desnica reče, pa je pa stvar dogovora. Tako da, ja, sigurno, jaz se tudi zavezujem k temu, da kar je strateški interes Slovenije, če bi bil izvoljen, oziroma bom absolutno stopil skupaj. Ampak še bolj pomembno se mi pa zdi, ne, da je teh 8 ljudi sposobno znotraj svojih političnih skupin braniti stališča, ki so v prid Sloveniji. To bo, bom rekel, 8 ljudi od 700 plus, ne, in potem jih bo po nekaj v vsake od političnih skupin. Zelo pomembno je, kdo bo v politični skupini EPP, ker bo na tak ali pa drugačen način ta politična skupina imela verjetno najmočnejši vpliv na to, v katero smer bo šla Evropa v prihodnje. Samo še to mi vprašam na koncu, kako, kaj pravite na te, bi rekel, iskre ali pa konflikte ali pa kakorkoli ali pa v bistvu te medijske odzive znotraj tega desnega bloka. Zaradi vaše kandidature. Konkurenca je dobra, jaz mislim, da je fino, da imajo slovenski volivci izbiro, kot sem povedal tule, izbira ni med Che Guevaro pa Orbanom, obstaja še tretja opcija, ta opcija je ta sredina, ki jo posebla tisto, kar je EPP v Evropi in tisto, kar je Nova Slovenija v Sloveniji. Hvala lepa. Hvala.